Ne, jaz v bistvu celo življenje jedla vse, kar sem hotela, zdaj pa prišlo do tega, da moje telo ne tolerira več glutena. Se zdaj izogibam pšenici, torej bele moke in cukru se tudi izogibam. Burek! Burek, res! Včasih, ko si bil lačen, si skočil na burek in problem rešen. Zdaj pa moram skozi razmišljati, kaj bom jedla, kdaj bom jedla, planirati vnaprej, naporno, glavno res. Le, jaz tudi, če hočem, se ne moram zrediti, tako da se lahko bašem z 10 torticami na dan, se mi zdi, da meni metabolizem tok dela, da ne moram pač. Najbolj problematično bi bilo, če se zrediš v faco. Tam se že da nekak neki skrit obleč čez, če se pa tle, to krogo je pa malo tako, no.